še jaz sem tudi zahvala filozofski fakulteti, ki je omogočila v bistvu ta dogodek in seveda Andreju veselje na ta dogodek odzval se svoj prihodom. Kot je že bilo povedano, knjiga je izšla pri založbi Lud literatura, je letošnja in sicer pri zbirki Novi pristopi, ki se v bistvu najpogosteje loteva vprašanj literarnih ved, esejistika je tam pogosto izdana literarne kritike, mogoče malo redkeje pa izide tudi neke knjige z področja založništva, mogoče če gledali neko povprečje, je mogoče to malo redkejša zadeva tam, glavnem. In knjigo je drugače tudi mogoče kupiti. Mogoče bi zdaj začel v bistvu na eni taki malo nenavadni točki, ne da avtorja ni potrebno posebej predstaviti, ampak ga bom, vsaj do nekaj mere, zato ker se mi zdi tudi izredno pomembno za to knjigo. Ta knjiga namreč je dejansko skupek tega, kar v bistvu Andrej počnemo na najrazličnejših področjih. Delno je zastavljeno precej osebno, po svoje, po mojem, zelo se poznajo te osebne izkušnje iz sveta založništva, iz preučevanja, strokovnega preučevanja založništva, tudi osebne anekdote imajo svoje mesto. Vidi se, da gre za avtorja, ki je napisal več knjig, ki so tudi v bistvu, ki predstavljajo tudi neke pomembne točke v razvoju sodobne slovenske literature, da je prevajan, da se udeležuje veliko literarnih dogodkov pri nas in po tujini. In vse to je dejansko tudi nek predpogoj, po mojem, za nastanek te knjige. In mi se v bistvu tule tudi že nekako navezati probam na mogoče na ta prva vprašanja. In prvo vprašanje konkretno bo malo banalno, ampak mogoče v okviru te knjige niti ne. Veliko teh besedil je v bistvu že bilo objavljenih, sam si povedal, da si kasneje napisal nekaj komentarje tega. Kaj to pomeni v tem trenutku založništva, da si že objavljene tekste pravzaprav nekih drugih medijev se vendarle odločijo izdati v knjigi? Zato, da to obstaja tradicionalni odgovor, ki ga lahko zdaj uporabim. Tradicionalni odgovor je enak zadnjemu stavku te knjige, ki je knjiga ostane. Torej, teksti, ki so objavljeni v dnevnem časopisju, pa tudi na spletu, nekateri prej, nekateri kasneje izginejo, in to ne samo izginejo iz spomina, ampak izginejo tudi fizično. Knjige vendar lahko še beremo, no vse zadnje zelo veliko ljudi lahko bere tudi še glinene plošče, nekateri to študirajo na tej fakulteti, medtem ko za nekaj računalniških disket, ki jih imam doma, mislim, da jih moral že postati hudim specialistom, da bi mi prebrali tista zgodnja besedila, ki sem jih pisal v urejevalniku CPM, nekako sem rekla, skratka pred izumom Windowsov in podobnih zadev. Zdaj, ob tem takem splošnem odgovoru, tukaj se je morda bolj osebni, zdaj se mi je pravično in prav še enkrat razmisliti, kaj sem včasih že objavil. In dejansko je knjiga strukturirana na zelo nenavaden način. Veljažal sem prej, ko se preditev še ni ravno začela, vprašal, če je ta način opazil, zato ker sem tekste razporedil nekako po tematskih sklopih, ne po času nastajanja, ampak pod sklopih, kot so se mi sestavili skupaj, hkrati pa že objavljen tekst tudi pospremil z nekim komentarjem. To se mi zdi nek problem sodobnega slovenskega družbenega in še posebej založniškega življenja, da stvari nekako niso komentirane, oziroma z drugo besedo niso premišljene. Samo so, vsi se pogovarjajo o številkah in tako naprej, ampak ne sprašujemo se, kam to gre, nekako zelo slabo pozicioniramo svojo dejavnost v širši družbeni kontekst, kar seveda ni samo slaba stran založništva, ampak in še nekaj drugih družbenih dejavnosti. In tukaj sem hotel narediti neko protivtež temu sistemu. No, moram priznati, da bi ta protivtež ni tako zelo uspela, kajti tudi natančni bralci pravzaprav niso opazili te posebne konfiguracije. Čeprav sem še posebej poudaril s tem, da sem določil oblikovalec, ki v dveh tipografijah natisne že objavljene in še neobjavljene tekste, ker gre za knjigo, ki govori o knjigah, se mi je zdelo, da jo bodo večinoma brali knjižni profesionalci, ki pač ločijo tipografije med sabo. To je zdaj naravno vprašanje za vse, ki ste knjigo že prebrali, jaz ste opazili, da ste dve tipografiji in tako naprej. Zelo zanimivo, sem se poskušal igrati z nekaterimi temi tudi formalnimi. Jaz sem opazil različen, to Anja tudi ne, da sem opazil različen, ampak nisem vedel zakaj. Tako, to je različen. A to je različen, to ni različen. Je to napaka, to sem večkrat slišal, če to morda napaka. Kar si zanimivo lahko napadiš, seveda iz slovenskega založniškega prostora, ker se spomnim knjig, ki so imeli nenamenske tipografske napake, v tem smislu. Tudi različno velike pisave, recimo, različne poravnave na stranih in tako dalje. Zdaj si mogoče že malo
Kaj bomo naprej? Zdaj si mogoče že pokazal neke specifike, mogoče te knjige, pa bi vseeno mogoče še prošel čez enega takega vidika založniške vede kot take. Oceniš, no zdaj sam pri sebi, kaj so mogoče res tiste neke najbolj očitne točke, kaj ta knjiga v bistvu novega prinaša pri tem, ker veliko stvari v bistvu, glede veliko recimo teh poant že obstaja recimo nek konsens. Ne? Ja. Zdaj, zanimivo je to, kar si na začetku govoril, da v zbirki Prišleke pri literaturi ne izide toliko, ne izide toliko knjigov. Novi pristop, čist sem pomešal blagovne znamke, da pri literaturi ne izide toliko knjig o založništvu. Sem razmišljal o tem, da pravzaprav sploh ne izide veliko knjig o založništvu. In to ne samo v Sloveniji, kjer jih lahko preštejemo dejansko na prste dveh rok, ne bom jih bojene, ampak tudi v svetu ne. Jaz sem večino teh, ki so šle v založništvo, kar nekako doma. Tako mislim, zelo zlahka si narediš neko zbirko knjig o založništvu. Zakaj? Ker so založniške študije ne zelo nova veda. Tukaj kakšen študent oddelka za bibliotekarstvo in za pridružene dejavnosti ni, no pa vas tem bolj sproščeno lahko seznanim, da razen v Ljubljani se založniške študije poučujejo v bistvu samo še na nekaj evropskih univerzah. Berlin je eden izmed teh. Leipzig, Nemčija je zlasti tukaj močna, ne? Jaz sem za Berlin. Tako. No, potem je tukaj recimo nekaj jih je v Veliki Britaniji, drugih pa niti ni, pa je zdaj nekaj v kombinaciji s kakšnimi drugimi vedami tudi še kaj na Hrvaškem, pa kaj, no, tako, so razmerno, to je precej nova veda, ne? Zdaj, v tej novi vedi so običajno specializacije bolj ozke, torej ljudje ponavadi napišejo knjige, recimo v slovenščino imamo prevedeno celo vrsto teh knjig, v zbirki je Brana znamenje, Claire Squires ima knjigo o trženju literature, ne? To je ena knjiga, ki pač o tem govori, samo o trženju, na tem segmentu in zelo kvalitetno govori. Jaz sem hotel pa izrabiti ravno tisto, kar se je prej nekako pohvalil na začetku, namreč, da uspem gledati na založništvo z različnih pozicij. Torej, po eni strani nam gledam, kot bi se rekel, objekt založništva, kot avtor, po drugi strani kot subjekt dela založništva, kot urednik, po tretji strani kot zunanji opazovalec, recimo založniški znanstvenik, če uporabimo visokoleteče besede, in pa zlasti še v eni fazi, ki je zelo pomembna kot bralec, sem zelo intenziven bralec, ogromno preberam, in je zanimivo, kako pol iz teh različnih vidikov isto stvar večkrat vidiš. Ko sem zašel v veliki spor s svojim tedanjim delodajalcem, skupino Mladinska knjiga, mi je šefica pravne službe rekla, veste, gospod Blatnik, vi se zato zavzemate za avtorje, ker ste sam avtor. In takrat sem rekel, dajem odpoved in pridem na filozofsko fakulteto. Takrat smo se nekako skregali, ampak zelo zanimivo je ta koncept, da človek se identificira samo s tistim, kar je njemu lastno. In ta koncept imamo na našem knjižnem polju zelo močno razvit. Vidi se, da knjiga ni več neka skupna dobrina, ampak je izgleda, kot je neka dobrina tistih, ki se z njo ukvarjajo. To je pač neka velika sprememba, ki jo pravno tudi v tej knjigi malo reflektirati in ki jo druge knjige, koliko jih poznam, vključno tudi dela kolega Ruljan, kolega Kovača, niso toliko odreflektirale, ker mogoče moja perspektiva malo bolj večstranska, z večstrannim pogledom na to. Tu bi se mogoče navezal na to, kar si v bistvu na začetku govoril. To me zdaj v bistvu zanima nekako post-festom in sicer dejansko sem pomislil, koliko knjig dejansko izhaja v založništvo. Ja. Spomnil sem se, da recimo par let nazaj je Orland Uršič pri Literi izdal Samorugljo izgubljenega bralca v Novi znamenji. Ja. In ta zbirka je propadla sicer. Potem Samoruglje v okviru UMKA v bistvu tudi nekako skušal izdajati te knjige, pa se potem odločil tudi za neko preusmeritev. Zdaj, a teh knjig zmanjkuje, ali ki bi se jih dalo prevesti, ali sploh za izdanje, to ni zanimivo, kaj vse so tu različno. Stvari so, da zdaj po nazolinsko knjižnem imenu stvari so precej šokantne. Jaz sem leto 2017, če se prav spomnim, je bilo to leto 2016, skratka, nedolgo tega sem se intenzivno ukvarjal z neko posebno knjigo 17 sodelavcev z področja, jaz sem imel še 16 ljudi z področja založništva, njeno ime je založniški standard, najbolj ste do med vami že srečali. To je bila neka knjiga, kjer smo poskusili predstaviti delovanje založništva od recimo tipologije, formalnih okvirov, do različnih uredniških pristopov prek, kaj je treba biti, da je knjiga dobro narejena, tako oblikovno, kot jezikovno, kot tudi tržnostno in na koncu celo smo se ukvarjali z
tako sodobnimi zadevami, kot je trženje prek e-sredstev, socialna omrežja, socialni marketing in tako naprej. Skratka, naredili smo eno precej in nakup in prodaja avtorskih pravic. Torej, naredili smo eno zelo kompleten konglomerat veščin s križnega polja. S to knjigo smo se precej ukvarjali, dobil sem po moj izjemen tim strokovnjakov, so še kakšni drugi dobri, ampak za vse sem dobil precej dobre avtorje, skrbel tudi za, bi se rekel, nekoliko založniške razpršenosti, tako da niso bili vsi samo iz največje slovenske založbe. V Sloveniji od knjige živi nekaj tisoč knjižničarjev, živi v skupini Mladinska knjiga je zaposlenih 400 ljudi v založbi in še nadaljnjih nekih 500 v knjigarnah. Tudi preostale slovenske založbe zaposlujejo nekaj 100 ljudi, tudi še nekaj 10 ljudi zaposlujejo preostale slovenske knjigarne. Imamo ogromno profesionalnih pisateljev, samostojnih kulturnih delavcev, profesionalnih prevajalcev in tako naprej. Ta knjiga se je prodala v približno 250 izvodih, od katerih stoji približno 120 kopije splošne knjižnice. Se pravi, približno 120 ljudi je bilo pripravljeno kupiti temeljno knjigo iz njihovega področja. To je nekako pokaže situacijo. Zdaj že ta nek mogoče zasebni primer in bi se tudi obrnil k temu. Zdaj, založništvo se meni zdi, pač tudi sem bil na par tvojih primerih, še na faksu z tega področja in založništvo je nekaj res zelo, ni naključeno, po mojem, ne, da je ta knjiga res taka kombinacija neke malo bolj stroge vede pa nekih zasebnih izkušenj, ker se mi zdi, da založništvo je neka res specifična veda. No? V bistvu, kaj bi mogoče bile neke te specifike? Zdi se mi, da se ne more poravnati z drugimi, recimo ekonomskimi, naprimer. Zdaj, čisto klasična založniška veda pravi, da založništvo ima ogromno funkcij, ki delujejo tako kot pri vseh ostalih industrijah, če damo založništvo v kontekst kreativne industrije, kot bi temu rekel Adorno, kulturna industrija, mogoče bi rekel Adorno, torej ima nekatere skupne lastnosti, recimo prej sem omenil trženje, potem jasno računovodstvo, storitve, pravno ozadje in tako naprej. Tisto, kar je osnovna razlika od recimo farmacije ali avtomobilske industrije, je osnovni izdelek. Tukaj izdelek ni materialen. Pojmovali se, da robe razume, da je glavni izdelek založništva je neka knjiga, torej nekaj materialnega, ki jo prodajamo. V bistvu je ključni založniški izdelek je knjižna vsebina, torej nekaj, kar se lahko prodaja v obliki knjige, lahko pa kako drugače. In zelo veliko založb bolj živi od tistega kako drugače, kot pa od knjige same. Torej, več dobijo iz prodaje pravic za prevode v tuje jezike, iz prodaje knjige mogoče v drugih oblikah, tudi nekatere založbe obdržijo pravice za filmanje in tako naprej. In to je neka precejšnja specifika, zato ker hkrati prodaja, bi se rekel, svojo materialno kot neko svojo duhovno vrednost. To je že nekaj, ni seveda edina industrija, ki tako deluje. Pa ta industrija je vse v Sloveniji za založništvo malce oksimoronski. Prej sem navedel številke, večkrat pravijo številke, koliko ljudi je tukaj zaposlenih, niso prav zelo velike. Večkrat uporabljajo direktor založniške zbornice na Gospodarski zbornici Slovenije, večkrat pravijo, da obrne celo slovensko založništvo kot firma Paloma iz Sladkega vrha, ki proizvaja papir. Tako da so te sorazmerja, so pač nekatere papirje uporabljamo vsi, knjige pa bolj redke, če bi pohvalil manj duhovičar. Tukaj seveda je mogoče, ampak to je neka določena specifika. Hkrati pa je seveda ima založniška dejavnost tudi, ali pa vsaj je imela, če smo malo previdni, imela velik vpliv na svoje družbeno okolje. Seveda se dogaja tudi obratno vpliv, tudi družbeno okolje seveda vpliva na to, da danes kovačija ni več donosen posel, ampak hkrati pa tudi je bila določene posledice knjige, so spreminjale svet in v neki meri ga še zmeraj. Nekaj omejenem obstoječem področju ga še zmeraj tudi danes. No vsej, tu v knjigi v bistvu meni se zdi, da je na nek način je široko po mojem dostopna, ker se nekako je kot neki kompendij v bistvu že nekih dognov, ki so mogoče malo skupaj postavljena na ta način, je pa tudi izrazito vezano na ta trenutek v neki plati. In tu bi mogoče še to še gre mogoče malo k predstavitvi knjige, če že predstavljajo knjigo, če mogoče približno poveš, kaj so res tista najbolj pereča vprašanja tega trenutka v založništvu in še eno podvprašanje ob tem, če so obstala kakšna pereča vprašanja, ki so jih nove razmere v bistvu na knjižnem trgu uspele razrešiti.
Ja, zdaj, tukaj je zdravilo včasih povzroči domo bolezen, če začnemo odgovarjati na to vprašanje. Ena stvar, ki se je običajno govorila o založništvu in o digitalnem založništvu, je to, da zdaj je postalo to blazno demokratično. Cena za vstop v založniško polje je zdaj enaka nič praktično. E-knjigo lahko objaviš brez lastnih stroškov, tiskano knjigo pa po zaslugi novih tehnologij natisano zahtevo tudi z izjemno nizkimi tiskarskimi stroški. Torej, tukaj ni več problema za vstop. Ampak ravno to je povzročilo pa tudi nekaj, kar je velika sprememba na knjižnem sejmu, in sicer način selekcioniranja knjižnih vsebin. To ponovadi rečemo s tem, da včasih so se knjige izbirale pred objavo, torej so neki uredniki in potem še nadaljne inštance, ki so odločale, to je dosti dobro, to ni dosti dobro in kar je ta stvar bolj demokratična. Po drugi strani se zdaj vse to izbere šele po objavi. Ti lahko objaviš karkoli, zdaj če je kdo slučajno malce manj seznanjen z dejstvi slovenskega knjižnega sejma, leta 91, slovenskega knjižnega sveta, leta 91 je v Sloveniji išlo 17 romanov, leta 2017 je išlo 170. V Sloveniji letno izide 250 do 300 pesniških zbirk in v nakladi 250 do 300 izvodov se letno v Sloveniji prodata samo 2 do 3 od teh pesniških zbirk. To je nekako, skratka, objavlja lahko marsikdo, ne. Imamo ta klasičen inflacijski problem, da čim imamo več enot česarkoli na trgu, posamezna enota izgubi vrednost, ker imamo pač samo 2 milijona potencialnih, ne dejanskih bralcev za vse te knjižne vsebine in to je že ena velika sprememba. Druga sprememba je ta način, bi se rekli, kako se zdaj knjiga trži. Prej sem bil na nekem pogovoru s kolegi iz založništva in smo se vsi precej sprašvali o tej večni temi, ali bodo knjigarne obstale, zidane knjigarne. Knjigarna na fakulteti brez skrbi, po moje bo obstala, ker je vpeta v javni sektor. Za vse ostale slovenske knjigarne pa to ne moramo trditi, ker so z izjemami, ki jih lahko preštejemo na prste ene Bizarjeve, Bizarja je starega časa, so vse v lasti ene, dveh ali treh, odvisno kako kvalificiramo knjigarno, koliko klik mora imeti, da lahko rečemo knjigarna, so vse v lasti nekih velikih založb, ki niso tako zelo velike, da ne bi mogli zelo v kratkem izginiti. To je zanimivo vprašanje. Ne? In pol naslednja faza. Ali bo, ponovadi rečemo tako, če bo en šel, bo in drug prišel. Ja. Če bi bil ta posel donosen, najbrž bi izgledali že vsi Slovenci, ki so izgubili službo, že odpirali knjigarno. Imamo veliko krajev, ki nima knjigarne. Da mesto Modrijanove knjigarne jo ni več, se nobena nova ni pojavila na Trubarjevi in podobno. Ne? Tako da tukaj so stvari nekoliko nepredvidljive. Kaj pa lahko mogoče to pomeni? To se zdaj imamo neko sliko, v bistvu se nekako strinjamo, da je to negativnih plati tega, ampak sem vseeno razmišljal mogoče z malo drugega konca. In sicer, kaj to pomeni mogoče konkretno, ker si pač strastni bralec, kaj to konkretno pomeni, recimo, lahko za dvig kvalitete literature na nekih mestih. Jaz imam v glavi par primerov čisti slovenskega založništva, kjer vem, da v kakšni založbi mogoče ni čisto funkcioniral cel komunikacijski krog in se je uspela spraviti skozi kakšno knjigo, za katero sem prepričan, da je v založbi ne bi, je pa na to doživela v strokovni javnosti recimo eno posebno podporo in nek poseben odziv. Dejansko je pač lahko bila izdana neka literatura, ki jo jaz recimo ocenjujem kot kvalitetno, ker v bistvu trg ni deloval. Zanimivo koncept, lahko kasneje ali pa zdaj govorimo o konkretnih primerih, ampak načeloma je moje stališče tako. Zelo velikokrat slišam, to slovensko založniško sceno sam neki lobiji obvladujejo, če ne poznaš pravih ljudi, se ne moš nič objaviti. Več kot 50 založb v Sloveniji objavi več kot 50, tako več kot 10 letnosti. Točno na pamet, ogromno založb, na knjižnem sejmu je preko 100 založnikov v zadnjih letih. Ogromno založb tiska novo slovensko literaturo. Ni to tako, ne vem, če hočeš priti nogometno reprezentanco, je selektor zdaj Matjaž Kek, ali te bo on vzel, ali te pa ne bo nihče vzel in lahko preživiš svojo mladost, da igraš pred blokom, pa če si še tako dober. Tako bi lahko posamezna oseba naredila neko razliko. Tukaj je drugače. Če knjige ne objavi Beletrina, bo morda Cankarjeva založba. Če tudi Cankarjeva založba ne, morda Goga. In tako naprej, lahko naštejemo zdaj še 15 založnikov. Torej, tukaj je polje sorazmerno, da zelo različne konce lahko človek ponudi svoje besedilo in zelo veliko ljudi tudi tako res svoje besedilo ponuja. Torej, iščejo tako dolgo, dokaj ne najdejo sebi ustreznega založnika.
Eni se pa tudi točajo, da je zdaj v samo založbi tudi te knjige so sorazmerno opažene. Imamo v Sloveniji več, se o tem nekaj pišemo v knjigi, več uspelih samozaložnikov, ki bi lahko objavili tudi po rednih založbah, ampak so se odločili, da jim je boljše tako, iz različnih razlogov. Ali da več zaslužijo, ali da bolj vplivajo na podobo knjige, to vse je legitimno. Ne, seveda, saj tudi opisuješ v knjigi, v bistvu, da nekatere knjige imajo kot nekakšno potrebo potem, v bistvu, da je res samo založba mogoče najboljši model za nje. Tu bi se mogoče navezal zdaj, ker smo že mogoče malo šla tudi v neke vrste, tudi malo vprašanje dejansko usposobljenosti tega avtorskega sektorja. Ne? In to je še ena teza, recimo v knjigi tudi večkrat ponovljeno, manj beremo, več pišemo. Da je tudi ena taka, ki se založništvo nenehno v bistvu ponavlja. Zdaj, jaz tudi, to bo bolj praktično vprašanje, jaz tudi recimo urejam, oziroma sem že na več mestih urejal, predvsem poezijo, naprimer, bil sem ta filter za objave, da tako rečem, in sem opazil zelo podobne trende, v bistvu kot ti, da dobiš ogromno ene poezije, ki pač res preigrava ogromno klišejev, naprimer, da ti hoče nekdo prodati, tako rečem, v bistvu neke postopke, ki so že stoletja stari, mogoče, ampak izkuša tebi prikazati kot povsem nove. V glavnem, se zaznava nekako, da je tu to, da je tega branja mogoče manj, tudi v tej sferi. Kako v bistvu ti s tem postopaš? Čisto praktično. Čisto praktično. To je zelo zapleteno vprašanje, zato ker najprej mu damo teoretsko podlago. Zakaj je to tako? Zato ker je v bistvu ustvarjanje tako zelo demokratično, tako zelo odprto vsakomu. Vsakdo lahko nekaj ustvarja. Ampak seveda ni vse, kar ustvarjamo dovolj dobro, da pa vemo, kaj je dovolj dobro, rabimo pa register, da to razpoznamo. In nekatere predmeti, nekatere dejavnosti imajo bolj stroge te registre, bolj stroge normative, drugi pa ne. Eni se že pritožujejo na to, da stalno dajem nogometne metafore, ampak mislim, da je ti tako situacijo lahko razložiti. Ti ne moraš, če ti hočeš igrati v nenujno reprezentanci, ampak v nekem klubu moraš vedeti, da podajaš ti svojim soigralcem in da streljaš na nasprotnikom. Ne moraš kar, kamor bom boljš podal, bom pa podal. V založništvu in v literaturi včasih izgleda, kot da teh osnovnih pravil ni. Pa tudi, če obstajajo, imajo ljudje zmanjšano, bi se rekli, zmožnost razpoznavanja teh pravil. Spet tam čisto tako oseben, samo razkrivajoč se primer. Jaz sem v mladosti igral električno kitaro in ko sem prišel v krizo srednjih let, sem drugače kot motor si kupil nekih 5 električnih kitar, ki jih še zdaj doma. In jih tudi tam celo igral, ampak absolutno se zavedam, da če bo Siddhartha zgubila svojega kitarista, da jaz ne morem zamenjati. Če bo, zdaj je Laibach vzel novega odličnega kitarista iz druge sfere, zelo dobro zveni, jaz ne bi tega zmogel in tako naprej. Pri literat, kako to vem? Zato, ker pač slišim in sebe in druga in vem, občutim neznansko razliko. Pri literaturi se mi veliko zdi, da te neznanske razlike ljudje ne zaznajo, tudi zato je tako zelo demokratična, da se vsak zdi, da se on je enako dober kot recimo Dragovičar. Žal, če to pride do kakšnih zunanjih preverjanj, se izkaže, da ni tako. Si pa napisal neko kratko zgodbo o električni kitari. Res je. To je kompenzacija. Mislim, že pred to obsesivno fazo vračanja mlada leta. Zdaj, tole kot si omenil še Jančarja, mogoče še ena tema, mogoče, ki tudi se v bistvu jaz spremljam tekom knjige, je sicer aura avtor. In tu nekako tudi zaznavaš v bistvu res ta premik k avtorju od same literature, recimo, ki je značiln, ne vem, jaz sem najbolj se to mogoče se na kakem področju to bolj opazil celo kot tu, sem opazil recimo v popularni glasbi, dosti boljše je, če pride nek rocker iz 60-ih, tudi če ne igra več tako dobro, kot pa če imamo cover. In kakve so to specifike mogoče slovenskega prostora? Ker sem opazil recimo, da kje po tujini, naprimer, so tudi podpisane knjige lahko dosti več vredne. Pri nas tu ni nekaj, to se da tudi večkrat kupiti, v knjigarni, pa mogoče 5 evrov draže, pa kaj tam ti to ne. Tudi teh momentov, recimo, da ljudje pričakujejo točno knjigo od nekoga je manj, zdaj Golob, ki se potem so se prej pogovarjala, je taki primer, ampak se mi zdi, da so mogoče malo bolj redki. Ja, so redki, čeprav moram reči, da ravno ta knjižni sejem na nek način, ki je bil pravkar za nami, mi je meni dal kar malo
pozitivnih vibracij. Ne. Prva stvar je dejansko ta bila, da na Golobovo knjigo so jih vsak dan 100 prepeljali. Zato, ker je bilo, ljudje so se res zanimali, so hoteli, ogromno ljudi sem videl, da so hodili s to knjigo po svemu, poznam nekaj ljudi, ki so jo kupili in tako naprej. Skratka, bilo je neko obzorje pričakovanja zelo močno. Seveda, treba opozoriti, da gre to v tisto teorijo Chrisa Andersona dolgi rek, da so knjige, ki jih vsi hočejo prebrati, in jih vsi kupijo in kopice, množice nepreštevne knjig, ki jih skoraj nihče ne kupi. Ne. Po drugi strani sem bil vsak dan ob 3 na stojnici revije Literatura s svojim 5-minutnim branjem nastopom in ko sem prišel, mi je rekel urednik, da podpiš 2-3 knjige, ki bo tle bomo prodajali podpisane knjige. Sem se rekel, čak, če kdo hoče podpisano knjigo, pride na jutri v 3, podpišem. Ne. In malce prevzetno, kajti kasneje se mi tudi ni zdelo, da bo to kaj posebnega pomenilo. Malce kasneje je prišlo eno dekle, ki je hotela podpisano knjigo od Jureta Jakoba in je bila zelo žalostna, da ni bilo več podpisane, ker so jo že prodali in je vsem se odločila, da bo nepodpisano vseeno kupila in da morda srečala v kakšni drugi. Drugače pa perspektiva, po mojem mnenju, perspektiva knjige je ravno to, da se jo zelo singularizira. Ta mass market knjiga, vsaj za kvalitetno leposlovje se bojim, da ni zelo jasno, tle ni zelo jasne poti iz tunela. Medtem, ko to večkrat rečem, in tudi sam sem omenil popularno glasbo, nosilci slike in zvoka so se precej manj prodajajo kot kdajkoli, ampak na koncertih se pa še. Zato, ker človek podpiše, tudi ljudje, ki nimajo gramofona doma, kupujejo vinilne plošče, da je lahko podpis večji in imaš to nekako za spomin. In tukaj, recimo, je fenomen e-knjige, bi to zanimivo za obrno, to sem večkrat rekel, tudi e-knjiga nikoli ne bo nadomestila tiskane, zato, ker boš ti zmeraj, če boš imel samo e-knjige doma, ko boš šel na literarni večer Nobelovca, boš to e-knjigo doma natisnil in jo dal vezati, da se ti bo tjamo od podpisal, ne bo poslal svojega digitalnega podpisa v tvojo e-knjigo. In to nekako knjigo naredi posebno in zanimivo. In ta trend je gotovo jasen. Jaz sem že dovolj časa v literarnem prostoru, da se spomnim, da včasih na javnih nastopih ni prodalo čisto nobene knjige, ker to nekako ni bilo v navadi, se jih tudi ni prodajajo. Zdaj se jih že kar zelo veliko prodaja na teh nastopih. Ste imeli recimo pesnica Anja Golob, ki se je odločila, da sploh ne bo šla v te utečene sisteme prodaje prek največje knjigarniško mreže, ki jih preveč vzame in prepozno plača in tako naprej, bo prodajala samo neposredno. In to je zdaj strategija kar veliko ljudi. Vsi samozložniki v glavnem računajo zlasti na to. Omenil si zdaj že tudi malo te e-oblike, recimo, konkretno e-knjige. Tu sem v bistvu še razmišljal o eni razsežnosti, in sicer govoriš tudi o piratskih kopijah, recimo nekaj malega. In spomnil sem se v bistvu, in zadnji sem moral spet preveriti, teh piratskih zakonodaj, ki se malo razlikujejo med državami. Naprimer, Mehika, Nizozemska imajo take neke ohlapne, recimo, zakone, ampak ena taka posebna izjema je pa Švica. Švica ima v bistvu legalizirano piratstvo za osebne potrebe. To je mogoče ta podatek, ki me v bistvu zanima tudi na primeru knjige. Kar so ugotovili v tistih mnogih debatah, ki so imeli, ki so to sprejemali, je to, da ljudje, ki pač pokradajo, tako rekoč, več knjig na spletu, so tudi boljši kupci. Ker si na nek način širijo se nabolja, že s tem, ko berejo, več knjig jih bo verjetno zanimalo. Veliko teh industrij dobiva v bistvu ta denar, recimo, nazaj notri na nekih drugih mestih. Popularni glasbi se dobiva mogoče več, lahko na koncerti, ki so postali dražji. Pri filmih je mogoče že malo težje, ampak recimo 3D filmi so in tak trik mogoče, ki se to poskuša. A obstaja za knjigo kakšna alternativa v bistvu tem? To, kar praviš, je zelo zanimivo. Upam, da boš to tudi mogoče spravil kakšen članek, zato ker to se zelo zanimivo navezuje na to večno debato, ki jo nekateri ne ravno najbolj razgledani, če se politično korektno izrazi, slovenski založniki vsakega toliko časa zaženejo, češ naših knjig ne kupujejo zato, ker so na voljo v splošnih knjižnicah. Ravno nasprotno, vse analize kažejo, več ko je knjig v splošnih knjižnicah, bolj to pospešuje tudi prodajo knjig. Recimo Skandinavija je tle izrazit primer, imajo največjo izposojo in največjo prodajo v Evropi. V Sloveniji je ta razmik med prodajo in izposojo ogromen, ampak mi smo neka, če rečem, mi smo neka druga kultura. Deloma pa tudi seveda zelo vpliva na to, da so naše knjige vseeno objektivno so drage. In žal ne more biti bistveno cenejše, zato ker je pač enostavno naklada, torej cena deljeno s številom izvodov je taka, da je brehen manevrski prostor za to.
za Svetore še recimo tudi ob ceno, ne, trčila, to so zdaj že te neke stvari, tudi malo tega zunanjega mehanizma in v knjigi si navedem podatek iz neke študije, se tako zelo obrobno zdaj zveni, ne, za nazaj, pa se mi vseeno zdaj zanimivo. In sicer, na primeru jugoslovanskega založništva poznih 70, da je v povprečju je knjiga bila javno financirana, oziroma vse knjige kot 1,5%, nekaj takega, ne. To se mi zdelo blazno zanimivo. Ne? Večkrat slišim v teh založniških debatah, se malo opevajo Jugoslavije, smo se, takrat se pa, ne, takrat pa sploh ni bilo problem, živeti za knjigo, itd. In vedno je neko zmotno, po mojem zdaj, prepričanje v bistvu, da je šlo za neko visoko javno podporo, ne, državno nekaj, ampak tudi se vidi, da mogoče ni bilo čisto tako in da je bila očitno podpora bolj kulturna. Kaj je recimo potem takem konkretno lahko vloga recimo države ali pa konkretno MZK celo, ne, ali pa ne vem teh dogodkov bralne kulture, ne, itd. So bolj pomembne finance ali bolj pomembna kultura tu v resnici? To je zelo zanimivo vprašanje. Jaz sem zelo sovražen pri slovenskih založnikih, ker ves čas poudarjam, da je slovenska knjiga v času, ko naj bi vsem odločal trg, bolj odvisna od javnih sredstev kot kadarkoli. Ne govorim samo o neposrednih subvencijah, ki jih podeljujejo javna agencija za knjigo, ampak tudi o posrednih, ki jih podeljujejo splošne knjižnice z nakupom teh knjig, ne. In to je izjemno velik kupac pri veliki večini izdanih naslovov. Ne. To je pač velika večina izdanih naslovov se odločilo proda zlasti splošnim knjižnicam, so tudi založniki, specialisti, ki tiskajo samo za splošne knjižnice, ki v knjigarne sploh ne grejo, ne, ki sploh ne izdajajo tega. Zdaj, takrat je bil pač cel kulturni kontekst precej drugačen. To običajno razlagam s tem, kako je padala naklada elitnim zbirkam, recimo 100 romanov iz 22.000 v prvem letniku na 6.500, v zadnjem letniku 200 stoletje iz 3.000 na 1.000 in tudi moderni klasiki so se lovili okrog naklade, ampak so šli že v financiranje, če recimo 3 take elitne zbirke za zlasti romane navedam. Se pa seveda tudi preselilo, branje se je preselilo iz nabava branja se je preselilo iz domače knjižne posesti v knjižnično. To pa zelo kažejo tudi študije, ki jih navaja dr. Miha Kovač, ne, ki je razlaga, da včasih je bila Slovenija po domačih knjižnicah, to je pa knjižnica, ki ima 500 ali več knjig doma, je bila v zgornji tretjini anketiranih držav, kjer se to nekaj v Evropi, zdaj pa naprej zadnjem mestu. Torej, število knjig v domačih knjižnicah se je bistveno zmanjšalo, ne, na nek način. Sej to so zdaj zgodbe o tem, kako smo včasih komu prišli, pa smo videli nam te lepe naše besede, vse doma na policah, pa 100 romanov zraven, pa tako naprej. Predstavljajte si to, knjižna zbirka kvalitetne literature v 22.000 izvodih, ne. To je zelo fascinanten podatek, ne. S tem, da ko se bil študent, se je recimo ubijalo za kompletno zbirko, ne, za vsi hoteli imeti to stvar. Ko sta meni umrla oče in mama, da rečem še nekaj osebnega, me je brat vprašal, kaj hočem iz hiše staršev, ker javno stvar, sem rekel samo eno stvar. To je bila zbirka 100 romanov. Tako, recimo. To je nekaj bilo, kar je nekaj tedaj formiralo, bi se rekli, kako bi zdaj temu rekli marksisti, človekovo intelektualno zavest, nekaj takega. Takrat danes kaže nadstavbo, to besedo se pisko, duhovno nadstavbo, to je tisto. Danes, po raziskavah knjiga in bralci in drugih, se izkazuje, da ljudje ne berejo več, da bi si povečali socialne kompetence, da bi se izobrazili, da bi povečali empatijo in tako naprej, ker so bile motivacije za branje pred 20 in še več leti. Danes je branje zlasti razumljeno kot način preživljanja prostega časa oziroma zabave. In to se seveda nekako opaža tudi na knjižnem trgu. A je to nek splošen svetovni trend ali postsocialistični držav bolj prisoten? Ker v Rusiji recimo je pa znano, da ogromno berejo, ne? Ja. Ker se ena razlaga, da se dolgo vozijo v službo, ne? Da veliko ljudi se po 3 ure vozi z roba Moskve v center, kjer delajo in ima potem ta čas brati. To je načeloma splošno svetovni trend, so pa seveda močne lokalne posebnosti. Recimo v Indiji, Indija je razen, mislim, da Kitajske, edina država, kjer knjižna industrija narašča. Zakaj? Ker se blazno krepi srednji razred, ki se spet pozitivno identificira, da jim mi knjige kupovati, da bodo naši otroci imeli knjige doma, da bodo oni pridobili višjo izobrazbo, kot smo jo imeli mi, in do tega bodo prišli skozi knjige, ne pa skozi spletno učenje. Še tam malce, bi rekli, zastarelo metodo sprejemanja znanja. Kitajska spet ena posebna zgodba, no, ampak tle so, v glavnem so stvari zelo različne. V postsocialističnih državah je pa en drug problem, to zdaj ne morem, da govorim po občutkih, ne po znanstvenih meritvah. Mi imamo eno tako
kako bi se rekel, malikovanje finančne vrednosti. Mi smo še toliko mladi, tako mlad kapitalizem smo, da je manj težji. Recimo, imam tudi navedeno raziskavo iz leta 2011, ko se je izkazalo, da najmanj knjige kupujejo ravno najbogatejši sloji. Skratka, tisti, ki imajo 2000 ali več evrov plače, so kupili manj knjig kot nezaposleni. Zato, ker se jim je nekako zdelo, da to, s temi knjigami se je dobro služil brez tega in to je bilo tudi res, ni bilo to nekako. V letu 2016 tega ni bilo več opaziti, se je stvar že malo umirila, bi lahko že rekli, da gre na bolje. Ampak pa še spet res, vidite, vse v bistvu miramo čez neke finančne učinke, ker je ravno lastnost dolgoletnih kapitalističnih ustanov. Tam pravijo, vse je denar je važen, ampak lahko navedem zdaj celo vrsto anekdot, ker mi kakšni pisatelji povejo, da oni sicer od prodaje malo zaslužijo, ampak da jih sponzorira ta ali ona zelo velika inštitucija, zato da enkrat letno pridejo in povejo, kaj je ustvarjalnost ali pa kaj tasga. Nekako se jim zdi, da kakor je družbeno potrebno ustvarjati tudi tle nek dodatek. Nas sta sicer iz Aluminija napovedala, da bo to tudi ona začela nekako spodbujati duhovno rast, ampak nismo še videli tega prav veliko pri slovenskih, bi se rekli, temu novih bogataših. Kaj je tu, a je detektibilno, približno, kaj je v bistvu tu, kaj točno je tista točka, ki prinaša največji ta simbolni kapital knjige? A gre že za knjigo kot produkt, a gre za literaturo, a gre za neko to dediščino v tem in kar me še zanima, tudi nek konsens je, da ta simbolni kapital knjige pač pada. A ga je kaj nadomestilo, kaj reziste neke ontološke ravni, recimo, malo za to filmi višji, ali ima neka čisto tretja stvar? Tukaj je neka zanimljiva migracija, namreč očitno knjiga je sama po sebi izgubila simbolni kapital, ampak status avtorja ga je očitno na nek način obdržal v drugih krogih, kot ste tako rekel. Zadnjič sem bil na debati na Knjižnem sejmu, kjer je Jan Asperger, nekdanji direktor Kompasa in bolj opaznih slovenskih, posttranzicijskih poslovnežev, če tako rečemo, rekel, da kako je razočaran, da Drago Jančar hodi po Ljubljani in ga nihče ne ustavi in vabi na kavo, da bi mu ta pisatelj malo povedoval tako resnico o življenju, malo zdaj ironiziramo, tako da bi povedoval, kaj se dogaja po svetu in tako naprej. Po drugi strani jaz odprem časopise in stalno vidim ljudi, ki se podpisujejo s pisateljstvom, da jaz, ki res preberem skoraj vse, kar izide, nisem nikoli slišal za njih. Zelo veliko ljudi si tudi želi izdati knjigo. To je nekako, že potem, kar si ti govoril, se to vidi, potem številka, ki sem jih navajal prej, koliko nekaj izide. Te ravni, to je nek simbolni kapital, sem se bojim, da je podedovan iz nekih starejših časov, morda tudi iz šolske izobrazbe, kjer smo se vendarle učili o pisateljih, ne vem pa, če se kaj učimo, če se mladi ljudje v osnovni srednji šoli kaj učijo o slovenskih arhitektih, recimo. Čeprav gre tudi tu za neko kreativnost, po slovenskih glasbenih poustvarjalcih in tako naprej. Še bi lahko delali primerjave. Nisem siguren, kako bo s tem v 22. stoletju. To so spomnjene knjige, mislim, iz 70-ih, 80-ih, hiše slovenskih pisateljev. Res je. Ja, in je tako krožila, in je bila v bistvu celo precej popularna. Prav res tudi malo tak kult avtorja, po mojem. Zanimivo je v bistvu, tako je tudi veliko raziskav, tako kot sem gledal, da je Velika Britanija sploh poseben primer, so ugotovili, kaj bi ljudje najrajši delali, če bi imeli katerokoli. Mislim, če bi imeli na izbiro katerikoli poklic in je pisateljstvo vedno blazno visoko, če nekaj prvo. In tako da po mojem je res ta simbolni kapital, ampak na nek čuden način pa spet ni nekega inputa, da bi se dejansko lahko ohranil. To pisateljstvo je vedno prvo, je tudi povezano še z dvema dejstvoma. Pisatelj je najbolj sam svoj gospodar. Karkoli drugega imaš še nekoga zraven. Pisatelj nima nič. Skladatelj rabi nekoga, da mu nekaj zaigra in tako naprej. Druge, neposredna proizvodnja nasploh, takih točk, na katere se je treba opreti, in potem je to še kriterij časa. Pisatelj se ti lahko kadarkoli se ti zdi, pa si, pa nisi, pa samo odločaš o času proizvodnje. Če odpreš, ne vem, čevljarsko delavnico s takim urnikom, ne boš prišel daleč, in podobno. Torej, to dejansko je ena specifična svoboda, ki v današnjem svetu izginja. Niti, če si ti recimo zelo razvojno osveščen in načrtuješ samo oskrbo in si kupaš ali najameš nekaj hektarov kmetijskih površin, da boš vse proizvajal, vse ti naravni cikli ti povejo, kdaj moraš kaj na teh površinah narediti. Pri pisanju tega ni, da vpletem še eno
znano in prodajano slovensko avtorico, Mojco Širok, ki je na knjižnem sejmu rekla, zdaj si najbolj želim to, da bi pustila službo na RTV Slovenija in bila full-time pisateljica. Sam žal, finančno si to ne morem omogočati. Jaz sem začel, da bi morali napisati tak bestseller, kot je bila pogodba vsakih 5 mesecev, da bi dobila povprečno plačo, ona je pa začunala, da bi morala vsake 3 mesece, kar očitno na povprečno plačo. Ja, to se tudi dotaknil teh honorarjev, kar je seveda nek med drugim tudi rezultat hiperprodukcije, bistvo, kar je tudi že nekako prepoznano. Ampak me vseeno v okviru tega še zanima, zdaj se mogoče spet malo stran omaknil, verjetno se spomniš pogovorov, ki jih je Mojca Pišek delala za literaturo. Z različnimi ljudmi, tiste, ki ne veste, z različnimi ljudmi iz kulturne sfere, recimo z pisateljicami, glavnem, ustvarjalna sfera, potem ta producentska sfera in potem ta birokratska sfera. Ne? In je v bistvu vse te osebe, vsem je zastavljala ista vprašanja in izpraševala v bistvu, kaj si mislijo o kulturni politiki, ne? Kako bi izboljšali kulturno politiko. In če se pogledate tiste odgovore, se mi zdi, da se mogoče v skupinah, teh klastrih nekaj se vidi neke približno podobna prepričanja. Ne? Ta kulturniška sfera načeloma, ja, oni nam dajo premalo denarja, pa slabo ga delegirajo. Ne? Oni na drugi strani, tam birokrati, recimo, pa tetijo, pa se s temi kulturniki se ne mogoče pogovarjati, vsak bi samo nekaj svojega, karkoli probamo spremeniti, se bo nekdo začel pritoževati. Ne? Kdo ima, mislim, prav, ne? Meni se zdijo vse te pozicije na nekih točkah legitimne. Ne? In kje je največ prostora za izboljšavo stanja v celem komunikacijskem krogu knjige? Ja. Ti imaš prav, oboji imajo prav. Ja. Hkrati lahko nekdo reče, čak, oni govorijo nasprotno in vendarle imajo, če se govorijo nasprotne stvari, ne more imeti oboji prav. In tudi ta človek ima prav. Tukaj smo zdaj v neki tipični zanki smo zdaj. Ne? In kako, da ne moremo priti na boljši nivo, zlasti je problem v tem, ker je ta komunikacija zelo nepretočna. Ne? Vsakdo trmasto ustraja na svojem. Ne? K čemu nas seveda sili ta neka, bi se rekli, individualizacija sodobnega sveta. Ne? Jaz in moja resnica. Ne? In to ni važno. Ravno sem, da vržem stvar nazaj malo bolj v knjižno sceno, ravno sem prebral živahno debato na Facebook profilu Knjigobežnice, kjer so razpravljali o debati o knjižnem sejmu in vprašanju, ali Slovenci premalo beremo. In zelo veliko ljudi piše nazaj, ne beremo premalo, naša družina bere zelo veliko, jaz berem zelo veliko. Skratka, osebno zgodbo predstavljajo kot splošno zgodbo. In to je tam, kdo napiše, čak imamo neke primerjalne študije, beremo manj kot drugi, ne. Kljub temu 5 odgovorov naprej skajati, jaz pa tako mislim. To je tipičen način funkcioniranja v današnji družbi. Vidimo tisto rekel komunikacijski krog knjige, prav ta komunikacija je problem tega kroga. To so večne teme, ne. Zaradi tega tudi prihaja do zelo zanimivih paradoksov, v bistvu jih je precej dobro, kar se založništva tiče, precej dobro povzel eden najbolj uspešnih pisateljev našega časa, Dan Brown, ki je v svoji knjigi Izgubljeni simbol ima stavek, založništvo bi bilo toliko lažje brez avtorjev. Založniki si res želijo, da bi bile knjige brez avtorjev, ker ti avtorji sam nekaj po svoje hočejo, jaz zdaj recimo po sejmu dobivam maile od avtorjev, nisem videl svoje knjige na sejmu. In potem jaz zdaj raziskujemo, so knjigo sploh pripeljali, pa so jo prodali, pa niso pripeljali nobene več, pa knjiga je šla recimo to leto in tako naprej. Pa kakšen tržnik bi rekel, to nisem sploh poslal, se to itak ne bi noben kupil, sem reč dal 2 kuharici več. Imamo zelo zanimivo, vsak gleda iz svoje perspektive, zelo težko je pa vzpostaviti neko globalno perspektivo, v kateri rabimo seveda vse od pesniške zbirke novega hermetičnega pesnika do perspektive, če tako rečemo. Vse to nekako ustvarja izmenjavo in kroženje, komunikacijo, če rečemo, držimo v ta izraz. To je zdaj spet ta avtor vstopi, ne? To sem še prej pozabil, v bistvu zaradi vprašanja, da me dejansko zanima, ker se mi zdi spet eno tako prepletanje več teh ravni literarno-vedne in založniške, ne? In sicer v kakvem odnosu je v bistvu ta aura avtorja, ne? Lahko zateorijo smrti avtorja. Obstaja nek založniški odgovor. Zdaj, ironično bi rekel, zdaj nerodno, da tole snemamo, ironično bi lahko rekel, da teorija smrti avtorja je mrtva, a po drugi strani bi moral praktično reči, da ko avtor umre, to zelo dobro vpliva na knjižno prodajo.
Smo spet razumeli prav tako. To sem se zdaj spomnil, ker obstaja v Zagrebu ena trgovina, kjer prodajate podpisane izvode, to so zadnji enkrat bila tam, podpisane pač, ne vem, knjige različni avtori in ta človek ima to trgovino prek, kupuje pač, ne vem, iz celega sveta podpise, pa nekaj še pred izdajo več, itd. In pač ima ta neki črni humor in vedno, ne, ja, še malo pa bo umr, ne, in to ne lahko to prodajo naprej. In tam očitno tudi deluje, ne, dejansko ta sistem aure avtorja. Ja, dejansko je trgovina, ki bolj ali manj v centru Zagreba, ki prodaja samo to. Prodaja samo to. Ena stvar, ki me še zanima, mogoče, zdaj smo že, mislim, da natančno bi se predstavljal, kaj so neke osnovne koordinate založniške realnosti danes. Ne. In zdaj mogoče, če neko tako vprašanje, ki se začne na začetku, ne. Recimo, da se zdaj nekdo odloči narediti založbo, naprimer. Kaj misliš, da bi bil nek model, kaj bi bili fokusi, kaj bi bile niše, v katere bi ti trenutno največ upal, da bi se polagal? Pa ne rabiš zdaj razkriti, kak je če bi to gledali na splet, ne vem, zdaj bom mogoče svoje poslovne načrte za naslednje stoletje uporabil. Je prosto. Šalo na stran, prostora je še kar nekaj, je pa v glavnem vodičnih dejavnostih, po mojem, v Sloveniji. Ampak ta prostor v vodičnih dejavnostih je edini prostor do hipa, ko imamo še velike komercialne založbe. Zelo zanimivo bo postalo v nekem trenutku, ko mogoče teh založb ne bo več iz takšnega ali drugačnega razloga, kajti z njimi bo potrebno nekaj, kar bi odločitno formiralo slovensko knjižno krajino, in to so knjigarne. Ko tega ne bomo, pa res samo še pri teh natančno omenjenih butičnih izdajah. To je sicer super in tako se tudi lahko gradi neka publika, težko je na tem narediti poslovni model. Težko je, imamo nekaj primerov, recimo Milena Miklavčič, samo založnica je res sicer prodala bojda, po njeni lastni oceni okrog 10,000 knjig. Samo mislim, da so bili stroški te prodaje tako veliki, da še dobro, da je upokojena, da dobiva osnovni kapital iz drugih verov. To je morda tudi težko bi sama financirala poslovanje in še svoje življenje. To je mogoče tudi nekaj, v kar pravzaprav nas, bi se rekli, stanje sveta že skoraj sili. Zdaj nekdaj je bilo vse v zvezi s knjigo, od pisanja do zalaganja je razumljeno kot neko posel. Poslanstvo že, ampak tudi posel. Zdaj smo v fazi, to je vse sam posel, to poslanstvo gre malo stran. Naslednji kopernikanski obrat bo najbolj pripeljal do tega, da bo to samo še poslanstvo, da nihče več ne bo videl v tem možnosti, da kaj zasluži. Prej smo se pogovarjali s kolegico Ano Uglinovič, ki je bila nekaj časa urednica na Mladinski knjigi, potem je pa obupala na stanje založništva in je dala odpoved in se je večinsko preživljala s poučevanjem kickboxinga. Upam, da sem prav povedal, če to zdaj ne gledaš. Skratka, je prišla čisto neko drugo polje, ne, kako bi zdaj zastavila, če bi začela še enkrat ali pa če bi začela delovati založništvo. Ona je rekla, ja, jaz mislim, da bi bila neke komercialne ideje in bi lahko nekaj prodajala, jaz sem rekel, jaz mislim, da s komercialnimi idejami ne bi prišel v času, ko bi za to imel čas nikamor, bi izdajal samo nekaj zelo butično za poslanstvo, če tako rečemo. In zdaj ne vem čisto dobro, ne znam čisto dobro locirati, kaj bi ustvarjalo v Sloveniji dober posel, ampak recimo gotovo je pa so še možnosti za neke male niše, ki vključujejo ogromno poslanstva, tak primer je recimo založba Vigavave knjige, hkrati pa tudi je zmeraj pohvaliti v zadnjem času založbo Boga, ki se je zelo jasno profilirala. Ampak na začetku tega profiliranja je bilo ena zelo nenavadna poteza za slovensko založništvo. Direktor je poklical glavno urednico, ki je odšla z neke druge slovenske založbe in je rekel, a bi ti delala z nami, in od tam naprej se je začela potno zgor, če tako pogledamo. On je investiral dejansko v proizvodno knjižne vsebine. Drugi založniki iščejo rešitve v boljšem trženju ali pa čem taka. On je začel pri tistem, kar je ključno za knjižno vsebino. In je očitno se stvar poplačala, sodeč po rezultatih, ki jih zdaj ustvarjajo. Ja, to je gotovo neka specifika. Kaj pa, seveda, tako se mi zdi, ena samoumevna točka so bile pa vedno e-knjige na tem, da prihodnost tebe e-knjige. Jaz se spomnim še mislim, da 2 leti nazaj mogoče imel Miha Kovač nek pogovor na
knjižnem sejmu na debatni kavarni in tako se mi zdi dosti vehementno rekel, ja, če pa imaš super model, mislim, če pa nekdo izumil super model za prodajanje e-knjig, ne, to pa bo gotovo to, ne. Ampak se mi zdi, da se je malo zdaj pomirilo, ne, to že, da ti že tudi pišeš, da so že neke domneve o smrti e-knjige in ne vem kaj, mislim, a se to pri nas ni prijelo, a je to dejansko umrlo, preden se je sploh začelo? Za to temo je gotovo dr. Kovač boljši naslov, ampak kar jaz vidim je to, da se e-knjiga zanesljivo ni prijela kot poslovni model. Mi imamo v izkritnem bralci 5 iz raziskave podatke, da sicer 27% Slovencev, ki berejo, kar je približno 60% Slovencev, se pravi teh 60% jih bere tudi e-knjige, ampak manj kot 10% od vseh teh jih za te e-knjige tudi plača. In prodaja e-knjig v Sloveniji je po mojem vedenju, kako so založba Beletrina zelo skriva te podatke, nekaš moje vedenje točno, je skoraj enaka nič. Vse, kar prodajo splošnim knjižnicam in nekaj malega mogoče v Argentino, Ameriko in druge oddaljene lokacije. Ker sem pa tudi zdaj avtor 2 e-knjig, pa lahko spremljam njihovo izposojo v splošnih knjižnicah, v sistemu, ki to omogoča in vidim, da recimo da so izposojene približno 50krat manj kot enake tiskane knjige. Torej, ista knjiga je v tiskani obliki izposojena 50krat več kot v e-obliki, kar se mi zdi dokaj realno. In v tem pogledu e-knjige vsaj literarne nekako ne morejo ustvariti preživetja. Je pa seveda cela vrsta drugih knjižnih žanrov, ki so scela prišli v e-knjigo. Recimo, če je med nami kakšna urednica leksike, se najbrž zaveda, nekdanja urednica leksike, se najbrž zaveda, da praktično leksikone danes pojmujemo že kot preteklo literarno vrsto. Nekaj jih še je, ampak skozi specializirali za določene ciljne skupine, celo Enciklopedija Britannica je zaprla svoja vrata in poskuša zdaj prodajati to vsebino na spletu. Vprašanje je, če bo v konkurenci bistveno slabših kot da leksikalnih izdaj, kot je Wikipedija to uspelo, ne? Zato, ker enostavno je vprašanje, če se ne izgublja že senzibilnost za to, kakšna je razlika med dostopom, ki ga ti plačaš, mogoče ne vem, koliko je dostopna Wikipedija, ampak recimo 50 € na leto in nečim, kar lahko skozi zastonj greš. To so zanimiva vprašanja, ki pa ključno formirajo našo civilizacijo. To vprašanje lažnih novic in tako naprej, taka zelo spektakularna tema, vse so malo povezane s temi spremembami na naši recepciji vsebin. Jaz sem zato opazil, recimo, pri pogovori z nekaj založniki v Sloveniji, da niti sami niso vedeli, koliko knjig so prodali, recimo v okviru Biblosa, ne. Pa so rekli, pa dobro, nič me ne stane, pa par evrov dobimo, ne. Mislim, ker jih pretežno ne stane toliko, ne. Tu se mi zdi, da je mogoče en tehnični problem prenosno, ker se mi zdi, da tudi te platforme dejansko za e-knjige niso mogoče to praktične, niso to, mislim, ker Kindle, na primer, je res neumno preprost, ne. Odgovor, zakaj niso tako praktične, je popolnoma jasen, ker ne generirajo dovolj denarja, da bi morale postati praktične. Drugače, če bi bilo tle denarja veliko, bi ne vem koliko mladih programerjev zdaj delali boljšo platformo. Zato, ker bi rekel, bom to prodal, pa bom, tle se to keše vrti, da bom jaz prodal 3% za svojo platformo od vsake transakcije. Samo, ker teh transakcij ni, se to razplača. Mislim, problem se mi zdi, ne moreš posloviti, no. Mislim, jaz sem res rada e-knjiga, meni so super in pač se mi zdi ful bolj praktično in bolj prijetno. No, ne vem, pač z enim klikom imaš knjigo in naložiš in opereš in imaš jih lahko, ne vem, na 100 na napravi. Ampak Biblos recimo velikokrat sploh, ne vem, na 2 napravah mi ne bo deloval, na bralnik ne moram naložiti, pač pa sem kupila kabinet, tako da ne bo podprto in tako naprej, pač zelo težano, pač jaz sem si izgubila interes, no pa zelo kupujem knjige sicer recimo. Popolnoma razumem, da same enake uporabniške izkušnje, ampak najbrž je, ko bi se rekel, najbrž poslovni interes založbe, ki je za Biblosom, ni usmerjen v to, da se te knjige zlahka izposojajo, ampak najbrž prihaja odkot drugoče, tako malo rečem, ne. Drugače se najbrž to da popraviti sklepati, ne. Mislim, pa da se jih kupuje, ne, mislim, zakaj to ne mislim. Ja. Zato bi verjetno imeli interes, mislim se, dobro, malo so više so obdavčene, ne, to je res. Ta obdavčitev se bo v jesnice zdaj spremenila. Zdaj usmeritev na evropski ravni je ta, da bi e-knjige ne bile več drugače obdavčene kot tiskane knjige, ampak priznajmo v resnici zdaj, mislim, da to, če bo 1 evro cenejše, ne bo bistveno spremenilo njihove recepcijske usode pri kupcih. Ne, hočem reči, da bi založba verjetno lahko imela isti interes, ne, se pravi, če pač, mislim, za nakup knjige, ne za izposojo, ampak za nakup, no. Jaz mi je zanimalo, razlog že na tiste številke, da ste jih navajali za e-knjige, ne? Ja. Ne vem, 60% Slovencev bere, 27 tega bere tudi e-knjige.
A ste ti podatke tukaj primere, ne vem, zbrano kulturo v Nemčiji ali pa v kakšni Angliji? Teh konkretno ne. Izhaja iz tega, ker jaz spadam nekih 27%, ki bere, Ja. ampak jaz naprimer berem tuje knjige, tuje leposlovje, Ja. zato ker je lažje dostopno preko spleta, kot da jaz letim v Anglijo ali pa v Nemčijo. Kupam hardcover, ne? Medtem ko slovenske pa je pa glih, v bistvu je glih diametralno obratno, pač je hardcover bolj na razpolago na trgu, kot e-knjiga. Sam zanima me, če ste mogoče kaj tudi v tem okvirju. Če ste bili vključeni v raziskavo in če ste rekli, da kupujete nemške knjige, ste v tistih 10% od bralcev knjig, ki to upoštevajo. Da nismo učili na slovenski. Ja, no pač tako. Drugač pa ne, toliko poznam iz izvajanja dr. Kovača, sam nisem gledal teh raziskav, da v Nemčiji je sicer procent kupcev e-knjig nekaj višji kot v Sloveniji, ampak ne tako zelo odločilno višji, da bi bila ta razlika zelo strahotna. Pa jaz očitno poznam sem tiste, ki imajo. Ne, zmeri je tako, ne. Zmeri obstajajo nekaj, bi se rekli, tisti, ki generirajo knjižne trende. Trenutno so to ravno tisti, ki berejo in tudi kupujejo e-knjige, ne. To so najbolj intenzivni knjižni uporabniki, ne. To je tako ponavadi, ne. Zdaj, ali ta število uporabnikov ustvari dovolj poslovnega obrata oziroma kapitalskega obrata, da se v to splača nekomu iti za založbo knjižnicam, knjigarnam, to je pa drugo vprašanje. To je pa drugo vprašanje. Andrej, kaj pa misliš, jaz sem zadnjič brala eno raziskavo, mislim na Sazuju, da so objavili, da recimo, če hoče nekdo resno prebrati eno zadevo, en znanstvenik, da 80% od njih si jo natisne, če hoče tako brati. In da se dejansko, da je nekako drugač miselni proces, tak, ki ti bereš iz zaslona ali pa tiskano. To je dokumentirano že v čisto vseh raziskavah, od tema razlika med e-branjem in tiskanim branjem. Pri nas imamo odlično knjigo izdano v slovenščini, zelo tako lahko berljivo knjigo na temo Nikola Skar Plitvine. On govori o razliki med branjem iz tiska in iz papirja. Zdaj, takrat je bila številka taka, da približno 25% več energije porabiš za branje z ekrana ali pa 25% informacij manj dobiš po isti energiji. In zdaj, mislim, da je tudi dr. Kovač ravno to citiral, točno tole, kar zdaj ti navajaš, tudi v eni izmed svojih zadnjih študij, zdaj sta objavila z Adrianom Vandervilom, enim znanim raziskovalcem založništva, sta objavila eno skupno študijo, ki primerjata dva tipa branja in seveda to so pa raziskave, ki niso sociološke, to so tudi nevrološke raziskave. Cela vrsta raznih kombiniranih raziskav je pokazala samo to, da je e-branje bolj površinsko kot pa tiskano. Pa to ne glede na medij, mislim, recimo, če imaš branje, ja, ne glede na medij, to so testirali ne iz tablice, ampak iz najboljših možnih medijev. Mislim, kaj pa je razlog, recimo, mislim, glede na to, da če imaš tablico, potem verjetno so tudi distrakcije ena stvar. Jaz sem recimo opazila, da mi je lažje, če si na roko delam zapiske zraven, tako da berem iz bralnika in potem delam na roko zapiske, to ful boljš deluje. Ampak kaj so razlogi, mislim, možgani drugače zaznavajo, mislim, razumem pri pisanju, to sem brala na študije, da je pač recimo zapisanje na roko pa pisanje na računalnik, ampak... Razlogi so čisto nevrološki, ko ne znam dobro obnoviti, lahko pa pošljem linke, da... Če vas zanima, gospodična, ta tema na področju poučevanja, koliko je pomnjenja, če učenec bere tiskano ali pa se uči stiskanega učnega materiala ali online učnega materiala, na to temo je že veliko raziskav. Jaz se predstavljam, zakaj? Mislim, to so isti zaključki. Ne, jaz to razumem, ampak zakaj? Pač kaj je mehanizem, me zanima. Kognitivno. Kako je umeno, pač nevrološko kognitivno. Se razumem, da je kognitivno nevrološko, samo pač To je pravo vprašanje. Zdaj, kaj bodo pa digitalni domorodci? Zdaj, bomo mogoče tako zapletem pred tiskanje knjige, kot je za nas knjigo pesme, pa tudi to znane. Zdaj, to pravo vprašanje ima pa še to skrito teorijo, kakšni bodo ti digitalni domorodci. Kako bo zdaj to, se rekli, kakšna bo njihova socialna operabilnost zaradi teh kognitivnih spremenjenih procesov. To bo kar zanimivo. Vse Vandervelno v bistvu, ta vprašanje preko spremenjanje našega tekstualnega nekaj zavesti. Changing of our textual mind v originalnost, pa spremenjanje naše besedilne zavesti. Tako je. Pa še
nekaj že na misel prišel tam, ker ste rekli, da lažna vsebina, ja, zdaj mene pa strah tega, ker že ne vem več, kaj je prav, pa kaj ne, a v tiskani verziji se pa meni ne upa kakšnih lažnih vsebin natisati. Da se upa, se to se skozi počenja in to da, ne samo v knjigah, tudi v bolj razširjenih medijih. Ja, kaj tam je lažje, ne? Ja, sam tam je tudi lažje izslediti, kdo je te vsebine ustvaril, lahko najdeš založnika. Ti recimo na Wikipediji ti ne najdeš, kdo je, mislim, lahko najdeš, ampak proces je sorazmerno zapleten, kdo je napisal, da vem, koga bi zdaj imenoval, da ne bi bil nihče užaljen, ta in ta je največji slovenski pisatelj vseh časov. Ne vem, v klasični, tudi ena zelo zanimiva stvar je točno v uredniškem nivoju. Običajno je bil pri klasičnem leksikonu ključna sestava geslovnika. Sestavil se je geslovnik, tile pa še eno, ti pa ne. Ti, ki pa še eno, ta bo dobil po 20, tile bojo dobili po 20 vrstic, ti po 10, ti po 5. Wikipedia je nekaj posebno drugega. Ne vem, zdaj, če bi začeli gledati, kdo od tistih Slovencev, ki so vključeni v berilo, ima svoje strani na Wikipediji, bi po mojem kdo manjkal. Vprašanje, kdo bi sploh imel toliko dobro napisano stran, da se v leksikonu slovenska književnost stran ujema s tisto, da je boljša, da je izkoriščena prednost digitalnega medija in tako dalje. Ker pač so nekatere klasične leksikalne hierarhije so tukaj podobne. Jaz sem eno čisto banalno razlagal tudi, zakaj vse ljudje takrat navadne knjige berejo. Toliko služb je že čisto skozi povezanih z računalnikom. Mislim, jaz bolam računalnik skozi. In mi gre na bruhanje, ko pomislim, da bi morala še večer. Mislim, ono knjigo, ki eno ljubico vzameš, resno. Razen, če greš potvati za 1 do 2 Razen, če greš tako. Imaš tak ruzak in ne moš toliko knjig vzeti. Ja, ok, to je že ena izjemna situacija. A veš, ona ne gleda pa v računalnik te vladne. A veš, če potuje? Ne, si pravim, to je vse, ne potujemo skozi. Ja. Ampak tudi pri branniku. Mene je to tako fascinantno, ker meni je brannik čisto drugačna stvar. Meni je to drug zaslon, da sploh jaz nimam čutka, da je digitalen. Pa e-črnilo, ne? Pa e-črnilo je, pač ne vem, pač... Ja, ni ta kontrasta tudi tako belo-črno. Ne, pa mislim, kaj sem jaz govorila, tudi da je to bolj udobno, ker je knjiga recimo 500 strani dolga, tako da, ne vem, je težko držati, tako okrog prenašati. Samo tako, isti občutek da, kaj vam da, kakor računalnik. Mislim, kot recimo laptop. Sem samo tako uporabljala, ker sem pri drugih gledala. Moram priznati, da svojega sploh še nisem imela, tako da ne vem, da sem povlaščena o tem govoriti, no, ampak zaenkrat raje moram v ruksaku 10 knjig. Na koncu mi beremo v bistvu tukaj, beremo vsebino, pa čisto se če je zdaj to... To je res, jaz sem pravim še ena mogoče en banalen vidik razlagati. Še en zanimiv vidik se v zadnjem času zelo upošteva pri tem, da ko se beremo tiskovno knjigo, mi približno vemo, kje smo, oziroma vemo, kaj nas čaka. Ko imaš pa 1200 strani bratov Karamazovih na branniku, pa ne veš čisto dobro, če ne uporabiš posebnih funkcij štetja, nimaš te stalne fizične prezence, da predujem, v redu bi je, ja, kar skozi odprta je to. To so že kar danes starejše raziskave, kjer so povezovali ravno ta fizični moment, obrne list, te v bistvu fizično tudi potisne naprej v svetu, v katerem se znajdeš. Vita Dorno, recimo, ki si ga prej omenil, je že pisal tudi, kakšna je razlika med tem, ne vem, da ti odpreš vrata ali pa pritisneš na gumb, da se ti samo odprejo. Kakšne spremembe to povzroča v naši glavi? Ja, si telefona tudi ne dvigneš, ne? Ampak je to bolj, ker me še kaj zanimajo te mehanizmi, a je to bolj akt obrnjenja lista v smislu na mesto, da se svojpaš? Ker to je še nekaj, ne vem, kaj je to še razlika, pri pisanju ful bolj razumem pač, ne? In jaz ne moram pisati na roko, sploh pač ne vem teksta, dobenega kritike, nisem nekaj želel tako napisati. Ti e-bralniki včasih tudi se mi zdi oponašajo malo fizično, ravno to, da se ti tako malo zasukne list, recimo, pa da moraš res premakati. Da imaš gube na levo in desno, recimo. Res zelo hočejo imitirati knjigo. Da udomači branje, ne? Sem rezala, da ima ta manjko, ne? Ne vem, jaz ko vzamem knjigo, večer se je taka, jaz preden začnem brati, pogledam, kje sem in ko sem končala, zaprem in pogledam, kje sem. Pri e-bralniku te opcije nimaš. Menom kurza razpodi je zdaj 12%, pa je to, ne vem, 1000 strani ali pa 10 strani, meni nič ne pove. Ali se verjetno malo odvisno od formata, ne? V PDF je meni stranište, recimo, pač dejansko strani, ne vem, pač na 193 strani od TTT.
Pač prej so rekli, ja, pri Kindlu je to slabo, Kindle ima to kar slabo, ker imate nekaj 1000 milijonov. Ste na mestu nekaj. Ja, ste na nekem mestu. 2700 mest in potem se nekako tako poljubno spreminja ta mesta. Ja, gledajte, očitno je brala prihodnost, kako se je debata razvonila, ko smo prišli do tega. Mi se pa možni zapleti, ko pa Umberto Eco, veš, ko so se zastrupili, ko so Ja. No, vse tu je v bistvu tudi raziskave kažejo, da so pač knjige neprimerno bolj popularne v tej sferi, pri znanstveni recimo, da so dosti bolj zanimive, zato ker dejansko, če iščeš neke citate samo, ali pa recimo, da res zanima eno poglavje, zgolj je dejansko lažje najti. Jaz sem opazil, da recimo za kakšne stvari, in tudi pri pisanju kritik, da sem včasih videl, zdaj pa rabim tisto informacijo, zadeva je 300 strani dolga, in dejansko pač olajša ene te stvari. Seveda, pa še ta direktna distribucija, jaz sem se leta in leta potožil, zakaj zbrana dela slovenskih pesnikov in pisateljev niso dostopne v obliki. Ti imaš v mislih, imaš nek citat iz Cankarja, ravno stoletnica, pa boš prebral 30 knjig zbranih del, da najde, kje to je. To je precej neverjetno. Pa recimo, ko je prevod Biblije, slovenski standardni prevod Biblije prišel na senzacija za vse prevajalce. Zato, ker prej si moral, včasih je bilo samo nekaj citirano, ni bilo navedeno, od kje je citirano, sem nekaj parafrazirano. In si pojte celo Biblijo moral prebrati oziroma klicati na teološko fakulteto, če ti lahko pomagajo. Zdaj pa upišeš nekaj ključnih besed in zberaš te pravo stvar, ki jo je avtor parafraziral. To so res velike razlike. Da smo nekako naravno zapadli, to je super. A še kako vprašanje, mogoče zdaj ga seveda ne bo, nekaj sem to vprašal. Jaz sem nekaj vprašanja. Kako bi zdaj lahko v tej poplavi knjig v bistvu razbrali pa te bisere ven, no? Ker mediji imajo pač skrajšanje te kulturne rubrike, ne? In ti kakva forma pa povedati? Ja, kako v bistvu zdaj iz te poplave knjig najti? To je odlično vprašanje. Moj priljubljeni teoretik, knjižni teoretik, o katerem zadnja leta veliko govorim, Michael Baskar, pravi, da je knjiga, da je dve temeljni dejavnosti založništva sta precejanje, torej da filtriramo to, kaj je dobro in kaj ni, in drugo je ojačevanje, torej tisto, kar je dobro, da se malo bolj poudarja. Ampak njegova naslednja knjiga nosi pa naslov Curation, torej kako kurirati ta izbor. To je zdaj zelo zanimivo, so te kuracije zelo individualne. Zdaj, velikrat se pogovarjam s starejšimi kolegi, ki pravijo, včasih je Josef Widmar lahko postavil ali uničil predstavo, ki je bila v drami. Torej, če on napisal dobro kritiko, so bili vsi čisto veseli, ker bomo igrali še 4 mesece, če je bila pa slaba, še 2-krat ponovimo, pa zapremo. In tako bi šli tudi, se bi dali govoriti o marsikom drugem, recimo kritiki od New York Timesa so tako uničevali muzikle, v katere je bilo vložene milijone dolarjev in tako naprej. Je bila moč enega zelo velika. Danes ne samo, da tega enega ni, ampak že moč cele branže je izjemno majhna. V raziskavi knjige Bralci 5 se je skazalo, da samo 1% ljudi, če se prav spomnim, na pamet govorim, se obrača, se zanese na mnenje kritika. Torej, v bistvu je kazalo tako zelo klavrno, da bolj ko je mnenje nestrokovno, najvišje so bila mnenja prijatelj. Potem so bila mnenja knjižničarjev, na koncu bila pa mnenja kritikov. Tako da bolj ko je mnenje nestrokovno, bolj mu verjamemo, da je ustrezno. To je zelo zanimiv paradoks. In na to pravo vprašanje, kako zdaj izbrati tiste bisere, je seveda filozof bi rekel vprašanje, kaj kvalificira biser. Mislite, da je metaforično ali realno. Ampak zelo praktično gledano je pa tako nekot, mogoče celo se ujema s to raziskavo o prijateljih, da običajno si človek najde koga, ki mu lahko služi kot vodnik po knjigah in sledi njegovemu mnenju. Jaz ponavadi to ponazarjam na predavanjih s primerom Marcela Štefančiča, ki že dolgo desetletja piše o filmih v mladini in so ljudje, če Marcel napiše film, ki je zelo za, bo šel on gledati, če podaje so pa drugi, če je zelo za Marcel, pa je bo to za način zanač. To je velikokrat se da tako opredeliti. Samo zato bi potrebovali, da bi to res družbeno delovalo, bi potrebovali neko kontinuiteto v kritičnem mnenju. Danes pa, kot morda pisotne kritike še niso v tej fazi, ampak bomo videli, kako bo. Danes je pa rok trajanja kritika zelo omejen, zato ker so razmerno kmalu vidi, da je ta služba zelo nizko profitna in poskusimo delati kaj drugega, ker bi bo lažje omogočilo preživetje. V bistvu edini kritik starejši od 35-40 let smo imeli tej bogataj, 40, če bo še meja. Zelo malo ljudi, bom rekel, ne samo profesionalno full-time, ampak tudi občasno se zelo malo ljudi s tem pravzaprav na daljši rok ukvarja. Na krajši rok marsikdo, na daljši pa malo težji.
Zato imamo druge inštitucije, ki se rekli temu literarnega precejanja in se izjemno pozna, konkretno v Sloveniji se izjemno pozna, ali so knjige nominirane za Pesnika, 5 nominiranih knjig je takoj sposojenih in tudi razprodanih. Zmagovalke se zmeri ponatisnejo, Jančar se je prodal v več kot 12,000 izvodih, dobro, to je Jančar, to noč sem jo videl, ne, ampak tudi Davor in Lenko, neka knjiga, ki je za sorazmerno specialne bralce, ne, se je tudi knjiga ponatisnjena, nikoli se ne bi, če ne bi dobila Pesnika in podobno. Ne. Potem so še drugi načini pač tega ojačevanja, ne. Nasploh pa to nikakor ni lahka naloga, danes je vsega na razpolago zelo veliko in kako se v tem znajti, tako pri knjigah kot sicer v življenju, to je pravo vprašanje. Kaj pa Bukla, ki je kakšno vlogo igra pri tem? Bukla je zelo zanimivo vprašanje, namreč samo to bilo sem imela zanimivo debato in sem rekel čak samo zdaj, a to je zdaj, so to po tvoje recenzije ali so to po tvoje knjižne predstavitve, kaj te recenzija mora biti vrednotnjeno. Samo je dal briljanten odgovor, sam rekel, sej ti veš, da v Sloveniji izide letno 3500 do 5000 knjig, 3500 je knjigarnah knjig, vsaki Bukle predstavimo samo 90 do 150, izidemo samo 10krat letno. Smo mi to že precejali, če je nekaj noter, že pomeni, da je dobro. Zdaj, pravi ugovor bi bil, tudi vi ste precejali to na, recimo, na 1000 knjig, koliko ljudi pa poznaš, ki gledajo 1000 knjig na leto, zato če bi morali to si tam malce zožiti. To so takrat, drugače pa ja. Po anketi Knjiga in bralci je Bukla edini medij, ki vpliva na slovenske bralne izbire. Ne književne vesti, ne sodobnost, ne literatura, ne Večer, ne Dnevnik, ne Radio Ars, ne televizija. Samo Bukla vpliva na bralno izbiro. Ne intervjuji, recimo, včasih so zelo veliko knjig prodali intervjuji v Sobotni prilogi ali v novejšem času v Oni. Zdaj se tudi to ne pozna več. Nekaj časa je bila največja knjižna prodajalka Zvezdana Mlakar. Ona, ko ga pripeljala v oddajo, če je bil ta pravi, takoj 200 knjig prodanih naslednjih. Kaj pa Manca? Manca ne deluje več tako zelo. Je bila iste poteze pred leti. Ampak tudi tukaj mora biti knjiga ta prava. Ne? Ko je prišel en odličen hrvaški pisatelj Zvonimir Pelić s knjigo Mučenica, ki je oddajo, to ni vplivalo na prodajo. Zato, ker je pač ni bil avtor za publiko, ki je gledal to oddajo. To so kar v bistvu samo katalizatorji. Tako. Časopisi so najbolj skupili to, ker so se tako profilirali, ali so levi, ali so desni, jaz ne vem, pa ne bereš ali teh, ali umih, ali kakorkoli, no. Pa še te nihaš, si misliš, da... Moj interni pogled, se kritiške, mogoče scene, tako rečem, je da bistvo. Po eni strani so, ne vem, pogledi recimo so propadli. Delo se je zmanjšalo pokrivanje knjige. V literaturi se je ven vrtlo robne zapise. Literaturo se je zdaj ločilo tako približno, da na spletu se načeloma pokriva tujo literaturo. Ta bila že večkrat precejana, ne? Domača je v pač tiskani obliki, ki Bog ve, kdo bere. Mislim, definitivno neprimerno manj ljudi in tako dalje in tako dalje. Teda to so ene te stvari. Prej sem omenil Marcela Štefančiča, recimo. On zelo kontinuirano in precej vročično, ne, piše pač vsaki teden 5 filmov tam notri, ne, in vsi vemo, kaj si misli, vemo, kakvi so njegovi standardi, torej se, kot si prej povedal, pač lahko opredelimo točno ta način. Tudi če se nam zdi za nič kritike, to še za nas še vedno lahko dober kritik, ravno za to. To na pač področju literature v bistvu ni možno, ne? Zato ker je nemogoče že, da res napišeš recimo za vsako literaturo potem kritika, pa vsako sodobnost, da bi vsak mesec objavil na spletu literaturinem, naprimer, tudi malo teže, je tudi teže in je težko pač spostaviti to kontinuiteto in zato se zdi po mojem, da se za vsako kritiko znova merila za literaturo spremenijo, oziroma da so vedno nova. In pravzaprav se na ta način, po mojem, tudi kritike same ločujejo od vrednotenja, no? Na nek pač bralstvo. No? Ja. In to so po mojem lahko nekaj, dosti naključno lahko izgleda te kritike, no? Za koga mogoče odzuna. In to po mojem je lahko ena od težav. Edino medij, ki lahko kontinuirano veliko pišem, ne, je Bukla. Ja. V Bukli bi jaz vsak mesec, mislim, vsakič, ko izide, pokril 5 knjig je minimum, no, ki ga moraš pokrivati, lahko bi pokril tudi 20, pa mi verjetno ne bi noben tam rekel, da pišem preveč. A je bila rešitev, da bi uvedli več nagrad?
Ne v tem geografskem prostoru promenem. Nagrad ni bistveno niti tako malo, ampak se tudi slabo poznamo. To vprašanje nagrad je zelo zanimivo. Če pogledamo, recimo, nekaj let ni bila podeljena nagrada za najboljšo zbirko kratke proze, nekdanja Fabula, in smo vsi, da to pa blazno manjka. Zdaj, letos sem bil na podelitvi Fabule v Novem mestu in jo je tudi dobila ena avtorica s po mojem mnenju zelo zanimivo knjigo in je bila tudi presenečenje, ker je bila to prvenec in nekako bila je zelo favorizirana avtorica, ena druga, recimo, in se vendarle ne zdi, da je to povzročilo nek blazen, kako bi se rekli, medijski odmev, kakokoli že. Jaz sem recimo, meni je to knjigo sicer prej kolega, ki jo je uredil, zelo priporočal, ampak sem se odločil, da sem jo kupil šele takrat, ko je dobila nagrado, ko je dobila še to formalno potrditev, s tem, da so me posebej opozorili, da te knjige ni mogoče kupiti v knjigarni, ker jo založnik ni distribuiral. Torej, ali kupiš eno od teh 5, ki jih imamo tle, ali pa jo ne bo še kaj več drugo. Morda so zdaj to popravili, ampak mi imamo res na velikih koncih, imamo neko, bi se rekli, slabo delovanje knjižnega polja. Prej sem govoril o Kresniku. Jaz imam primerjalno študijo vpliva, za magisterij nekdo delo primerjalno, vpliva Kresnika in vpliva Rožančeve nagrade. Na Rožančevo nagrada čisto nič ne vpliva na prodajo. Ne na prodajo, ne na izposojo. Kresnik blazno vpliva, ker ima pač romanistne publike toliko več kot esejistične publike. A vseeno bi si mislil, da vsak 10 od njih, ki bere romane, bo prebral tudi esejistično knjigo, ampak v teh meditvah se to sploh ne kaže. Ti, Andrej, kaj pa ti načrti tudi Pegijaka je to šlo, da bi si ti mali založniki, ali pa tudi ne toliko mali, tudi Modrijan, ki je zdaj izgubil knjigarno, skratka, da bi se en prostor ustvaril, kjer bi vsi založniki lahko prodajali, kot ena knjigarna, pa ne samo spletna. Zdaj, jaz sem sam vodil neko raziskavo s svojimi študenti o tem, ali bi ti založniki hoteli biti enotni distribucijski center. Čeprav bi to financirala država, je prišlo do paradoksalnega odnosa, da skoraj nihče. Skoraj vsi so bili bolj zadovoljni z nekimi svojimi parcialnimi rešitvami in gor in dol in tako naprej. In zlasti je bilo tudi veliko tega, ja pa se, če bo država financirala, se ne bo nič trudil za moje knjige, pa če bojo, drugi bojo zdravi. Jaz sem tako zdravo prišel, skratka cela vrsta običajnih ugovorov je bila tle speljana in takrat to je bilo ravno v času, ko je Slavko Pregl zapuščal Jak in je prišel Aleš Novak, on je Pregl naročil to raziskavo. Študenti so jo brezplačno izvedli, v okviru nekega predmeta smo podali to kot darilo, po Novako na mizo, ni bilo nič čistega. Zdaj slišim, da se govori, da spet se razmišlja o tem, da se bi ti mali založniki poenotili in tako naprej. Ampak ti mali založniki nagovarjajo izjemno različne publike. In če nagovarjajo različne publike, je treba tudi nagovoriti različno. Če pa nagovarjajo isto publiko, so pa se en drugemu konkurenca. In bo spet problem. Tako da nisem čisto prepričan. Kaj pa mogoče, ko prinesejo na primer knjigarne v večji meri podaljšana roka založbe? V Nemčiji se toči samo svoje podjetje pač in je v bistvu samo še en člen v verigi, ni podaljšana roka. Bi mogoče to vrstna sprememba, ki je bolj vplivala, ne vem, na slovensko, pač na situacijo slovenskih knjigov. To je zelo vroče vprašanje. Jaz sem recimo v vodstvu Mladinske knjige precej sovražen, ker pravim, da je to en izmed problemov slovenskega knjižnega polja. Ampak treba je priznati tudi nekaj drugega. To, da so knjigarne in založbe ločene, je lastnost velikih in novejših, sodobnejših založniških sistemov. Še marsikje po Evropi so zaradi ekonomije obsega, ne vem, v Litvi, na Hrvaškem in podobno, imamo isto situacijo kot v Sloveniji. In dejstvo je pa tudi to, da sicer se mali založniki zelo pritožujejo, da nimajo enakih statusa v knjigarnah, mladinske knjige nimajo enakega statusa kot knjige, mladinske knjige, vendar bi tudi v poslovno ločenih ne bi imeli enakega, zato ker bi večji založnik zmeri dobival boljše pogoje, ker je preprosto večji. Tako da to je kar komplicirano. Sam je tudi v takem primeru pa tudi mogla mladinska knjiga kot velika založba pač spromovirati in prodati knjige knjigarne, tako jih pa ona pač plasirati, ker ima največjo distribucijsko knjigarniško mrežo. To je res. Samo, veste, to je spet tako, tudi, bi se rekli, manj komercialne knjige, mladinske knjige v teh knjigarnah nimajo nobene promocije in izpostavitve. Tako da tle pač, tukaj pač se knjigarne so v Sloveniji nekako bolj trgovine kot kje drugje. Zdaj, ameriška knjižna scena,
ameriška knjižna scena se zdaj zelo spreminja, tudi Barnes & Noble je končno zašel v težave, ne, in se že začenjajo zapirati njihove knjigarne, včeraj imel o tem zanimiv članek samo Rugel v Križovnih listih, je pa na novo vzniknila mreža lokalnih neodvisnih knjigarn, kar delajo po tistem, kar ameriška teorija opisuje kot knjigarno prihodnosti. To je knjigarna, ki je močno vpeta v lokalno skupnost, povezuje knjige nove knjige z rabljenimi knjigami, kuriranimi rabljenimi knjigami, torej nekim izborom, in prireja ves čas kulturne dogodke. V Sloveniji imamo eno knjigarno, ki ni v lasti založbe, zdaj razmišljam, če še kakšna knjiga, ampak mislim, da je edina. Felix je v lasti založbe učila. Felix je v lasti založbe učila. Knjigarna Libris v Kopru. Ona je edina, ki obstaja, deluje in je tudi, točno vse to dela, ima neki par izdaj primorskih, skozi dela neke dogodke, tudi se zelo sedijo okoli, sledijo, ne vem, praznikake, ali pa prodajajo knjige zdravo in tako naprej. So zelo fleksibilni, nihče drug pa še ni novo spostavil tega modela, ne, zelo zanimivo. Ne. Recimo zdaj v Mariboru, ne vem, zdaj Mladinska knjiga tam nekaj se prestrukturirala, ali je več kot ena resna knjigarna, ali ni? Ja, Mladinska knjiga je nekaj zamenjala svoje poslovanice, sem prav včeraj v kritiko. Zadnje sem videl, da sta bili dve na zelo kratkih razstavah. Aha, no, recimo, so mesta, recimo, ki v Celju je knjigarna Antika, no, teh ne smemo pozabiti, v Novem mestu je Goga, pa še Mladinska knjiga, pa še kakšna Mladinska knjiga, pa zdaj zelo veliko prodajalnih knjig po Sloveniji. Pomembno so verjetno tudi 60, ne. Pomembno so mogoče tudi tiste, ki se prodajajo na bencinskih, ali pa na pošti, ali pa, ne vem, trgovski centri, kjer je neka zelo specifična, sicer navadno učila, Tako, te knjige gotovo generirajo več knjižne prodaje po naslovju, kot tiste po knjigarnah. O tem ni dvoma. Čeprav se je pa v Sloveniji po meni dostopnih podatkih zelo spremenilo to, da včasih se v knjigarnah prodaja 23% knjig, zdaj se pa že 76 ali nekaj takega. Skratka, knjigarne grejo precej navzgor po številu prodanih knjig, ne po prometu ustvarjamo. Mislim, to je to. Hvala lepa za obisk.